Dobro večer, dragi gledalke in gledalci. Počasi, a vztrajno se izteka leto 2014. Za nekatere je bilo to leto, ki bi ga najraje čim prej pozabili, za druge pa je bilo lepo in uspešno. Med slednje zagotovo sodi moja današnja gostja. Vam vsem dobro poznana pevka, glasbenica, profesorica flavte in še bi lahko naštevali. Lepo pozdravljena Tinkara Kovač. Lep pozdrav, pozdravljena. Ste vi tudi že kaj v novoletnem razpoloženju? Vam veliko pomenijo ti novoletni prazniki? Absolutno ja in komaj čakam vsako leto na december, 1. december, da lahko že počasi okrašujem doma in še posebej sedaj, ko imam svojo družino, uživam v ustvarjanju in je zame bil december v bistvu že celo življenje simbol nečesa lepega, rajanja, veselja, obdarovanja in tudi inventure, za katero pa, kot ste že sami rekli, lahko za leto srečem, da je pozitivna. Ja, to je lepo slišati. Nekateri se res pritožujejo nad letošnjim letom, ampak, če se samo osredotočimo na tiste največje, najpomembnejše projekte, kar nekaj jih je bilo zagotovo, pa ne boste pozabili Eme in Eurosonga v letošnjem letu. Kaj, kakšna je bila za vas ta izkušnja? Je zanimivo, ko sem sedaj gledala špico v vaši oddaji in zagledala krog in tukaj jih gledam v ozadju in vidim še modro barvo. Se mi zdi, kot da je kar na, kot nalašč to še ta zadnja oddaja v letošnjem letu, v kateri bom gostja. In me je ta krog v skladbi Round and Round oziroma z slovenskim naslovom spet spremljal celo leto in mi prinesel veliko sreče. Začelo se je vse skupaj z nastopu na EMI, kamor so me povabili, kot še ostalih 6 slovenskih izvajalcev. Že to mi je bilo všeč letos, da so povabili glasbenike pod tem ključem, da tudi oni sicer obstajajo na slovenski glasbeni sceni in so prisotni singli z albumi preko radijskih postaj, preko televizijskih oddaj, tiskanih medijev in da imajo tudi svoje koncerte. No in tako smo se potem tam borili, ne, čeprav vedno jaz pravim, da mogoče glasba je taka čudna stvar, ko težko v njej tekmuješ. Ne? Ampak vseeno se je tisti večer zgodila neka čarunija, ki je meni dodelila kar precej glasov in sem potem dobila vstopnico in letalsko karto za Kobenhavn, kjer smo potem doživeli to lepo izkušnjo. Lepa absolutno, 360 stopinj, zato ker se vsi v Sloveniji vemo, da če se slovenski izvajalec prebije do finala, je za nas to že zmaga. Uspeh, ja. Definitivno. In veliko velikih držav je bilo tam, ko se je takrat za njih šele začelo in je takrat bila tista živčnost v zraku, mi smo se pa že sproščeno sprehajali proti odru in komaj čakali, da še enkrat lahko odpojemo. Vedno rečemo, ko govorimo o Eurosongu, to je vse kuhna, to je vse dogovarjanje, sej tako in tako nimamo možnosti. Bile so razprave, ali sploh naj sodelujemo na Eurosongu, kaj vi pravite? Slovenci smo ena taka posebna vrsta, človeška. Zato, ker vedno radi analiziramo, razpredamo, ugotavljamo, kaj je, kaj ni. Se mogoče tudi kakšna druga država, tako, ampak tako, ko sem hodila proti zahodu, imela tam tudi kak koncert, da v Ameriki ne govorimo, sem vedno opazila, da ljudje tako kar pač sproščeno za zabavo spremljajo take televizijske šove v bistvu. Mi si pa kar zelo ženemo k srcu v to, kdo je, kdo ni. Jaz mislim, da je vse to del Eurosonga in vse to je pomembno, da se o njem pogovarjamo, da se o njem piše v rumenem tisku, da se o njem skregamo, da navijamo eni za ene, eni za druge. To je v bistvu kot neka današnja mogoče religija, ne, tale televizija. Ne. Včasih smo imeli kamin, ne, in smo zakurili ogen in smo se zbrali ob kaminu. Potem nekateri ljudje grejo na stadion in je zato njihova nova cirkev, ne, recimo. Ja. In
Vsak ima neke svoje načine, ne? Nekaj, v kar verjame, pa če je to za tiste 3 minute ali pa če je to vsak dan in vsako uro. In podobno je to. Ne vem, jaz sem tudi že kot otrok spremljala Sanremo in oni imajo en tak lep stavek. Zato, ker Sanremo je Sanremo. Sicer v slovenščini ne tako lepo zvoni, ne? Perché Sanremo je Sanremo po italijansko in Sanremo je vse. Da nekdo pride na oder, da se spotakne. Potem festival je zato, da imaš lepo obleko. Festival je zato, da se skregata vmes dva. Potem tudi zato, da en rodi vmes, ne, da se rodi en otrok in tako naprej. To je vse del tega. To je, skratka, še enkrat podarjam, predvsem televizijski šov in glede na to se potem ravnajo tudi vse države. Ene so že avtomatsko notri, torej že to nam pove, da recimo, da ni nek absolutni fair play. Zakaj so notri? Ker dajo največ denarja. Mi med manjšimi državami smo, po moje, lahko veseli, da smo zraven, da to izkoristimo maksimalno za promocije naše države. Ne samo zase kot izvajalca, ampak tudi za državo. In letos, ko smo šli na Dansko, smo tam organizirali skupaj z ambasadorjem tudi en slovenski dan in smo tam predstavljali tudi slovenska dobra vina, hrano, določene firme, ki pač prosperirajo v severnoevropskih državah. In jaz mislim, da smo se vsi v letošnji majhni, a dobri ekipi potrudili, da smo maksimalno od tega odnesli. In baje, da se je letošnja popularnost samega Eurosonga v Sloveniji zavihtela zelo visoko, kot mu baje še nikoli doslej. Spremljalo nas je 1/4 države, to je 500 000 televizijskih gledalcev. In zato lahko rečem, da smo naredili letos en tak majhen košček mozaika, majhen premik, nečesa lepega. Evo, tisti večer smo vsi držali skupaj. Definitivno smo vsi navijali za vas in to je vedno tako. Kako pa potem? Po Eurosongu, šov je končan, o njem se piše, govori kot vedno še nekaj časa. Ja. Potem pa pride kakšen drugi šov. Ste imeli kakšne pozitivne posledice Eurosonga? Ja, absolutno in še vedno jih čuti. Mena je recimo vezana tudi na Novo mesto. Mi smo se odpravili na Eurosong z delom naše ekipe v avtodomih, ki so parkirani tukaj pred studijem RSL iz Novega mesta pri Tomažu Borsanu. In prav z njegovo ekipo je potoval moj band. Posneli smo krajši dokumentarec. In tam se je ta ekipa tudi še boljše spoznala in zato smo se potem vrnili v studio RSL in preživeli tukaj kar nekaj lepih tednov in posneli 3 nove skladbe. To je bil tak prvi, tudi malo človeški dober učinek. Drugi pa so, da imam že na svojem spletnem portalu, na Facebooku, veliko fenov iz drugih držav. Nekako kaže, da jih imam največ v Španiji, v Turčiji, v Rusiji, v Angliji in Italiji. Zanimiva neka kombinacija. Ne vem točno, ta okus se zgleda nekje naše okrog te skladbe. No in recimo, kar se Španije tiče, sem dobila že povabilo, da grem tja in zaigram skupaj z orkestrom flaut. Potem, kar se drugih držav tiče, tudi pripravljamo za naslednje leto še kak koncert, tako da to navdušenje še traja in je prav lepo, no, da ni prav naslednjo minuto, ko se je zaključil televizijski šov, se to zaspalo, ampak res se še nadaljuje. V Sloveniji pa tudi vsakič, ko sem letos poleti prišla na kak koncert, je bilo najlepše to, da je bilo tam veliko otrok. Zgleda, da je otrokom bil všeč moj nastop in na dom dobivam slike, sličice, moje obleke, take pravlične. Ne? Vsakič sem na koncertih povabila na odr otroke, da zapojajo z mano in vsaj 20 jih je prišlo gor in so skupaj z mano odpeli to skladbo.
Tako da tudi za njih nekaj je nekako ponarodila ta skladba. Kar malo je, ja. Ja, sicer pa je res, da ste vi v vaši glasbeni karieri veliko nastopali tudi izven meja Slovenije in ko sem se pripravljala na ta najin današnji klepet, sem videla zelo veliko zvenečih imen z glasbene, tuje glasbene scene, s katerimi ste sodelovali, kar zavidljiva številka in zavidljiva imena. Ja, prav okrog albuma Orange, ki je tudi šel v Italiji in v dveh različicah, eni slovenski, eni mednarodni, in z albumom Enigma v štirih jezikih, tudi v furlanščini, italijanščini, angleščini, sveda slovenščini, začela dogajati razna pač glasbena sodelovanja. In med temi se najraje spominjam in obujam seveda to sodelovanje, ki se vsakič znova še vedno zgodi z liderjem skupine Jethro Tull, starejše generacije to skupino zagotovo poznajo. Tam z odrov Isle of Wight in okrog Woodstocka so se pletli in takrat bili prav v tistih letih najuspešnejši. In recimo njih sem spremljala že od, ker sem bila otrok, ker sta moja starša tudi zaradi bližine meje kupovala tam plošče in v temi se znašel ta škrat, ne, iz gozdov, iz Anglije, ki je tako lepo in zanimivo igral flavto in zaradi njega sem se prav odločila, da igram flavto. A, tako. In to, da sem ga potem spoznala in z njim potem 12-krat igrala, me je prav tako izpopolnilo, ne, kot glasbenico oziroma flavtistko. Potem pa so še druga glasbena sodelovanja iz Italije, Bungaro, Massimo Bubola v skladbi s Pezzacuori, potem Carlos Nunez, ki igra Dude iz Španije, pa večkratni nagrajenci Grammyjev v Ameriki, to so Tonik in njihov basist, potem Chris Douglas Rama, ki igra sitar, ki prihaja iz Kalifornije, in še bi lahko naštevala. Aha, da ne smem pozabiti na Roberta Planta, ki je imel koncert v Kopru in sem bila tudi njegova gostja. Prav na odru sva skupaj zapela eno njegovih največjih skladb. Ja, do tega, da sem prebrala, nisem vedela, da ste tudi v Vatikanu nastopili. Ja. To pa ni veliko glasbenikov, pevcev, ki tja pridejo. Ja, sploh pa pred tem posebnim papežem, ne, ki je odstopil in naredil spremembo v zgodovini krščanstva. On je takrat priredil prvo prireditev za otroke, ko so njega postavili za papeža in takrat jo je namenil, kot pač vsak papež, nameni prireditev za otroke po celem svetu in je bilo tako, da je bila tale prireditev, proslava direktno iz Vatikana, predvajanja po celem svetu in ne samo to, tam je bila 185.000 glava množica na Trgu svetega Petra in jaz sem nastopala z vatikanskim orkestrom flavto, solo flavto in res, to je spet pa ena še drugačne vrste izkušnja, mogoče ne toliko vezana na glasbo, ampak prav na to mogočnost te države Vatikan, kako to funkcionira in koliko ljudi se tam zbere in koliko občinstva ste spremlja v živo. Jaz sem imela na odru tak občutek, kako da je to ena gmota, en človek. Sploh mi ni bilo več jasno, da je lahko toliko ljudi. Da o tem ne govorimo, da nas je bilo že na odru več kot 200. Ja. Ja. Ja, veliko nepozabnih izkušenj ja. Ste že nanizali, s tem, da v bistvu niste še tako dolgo na slovenski glasbeni sceni. Ko sem jaz preračunavala, sem ugotovila, da še niste polnoletni, odkar ste kot novost, kot rokerica s flavto stopili na to glasbeno sceno. Ja. Ja, če bi šteli leta, ko sem začela pet in igrati flavto in ko sem vedela, da bo to moj poklic, bi bila že kar krepko polnoletna. A to računate tisti glas, pardon, Veseli toboga? Tudi, ja, tudi. Ko je mala Tinka iz tako, Dekanov ja. Navdušila Bojana Adamiča? Ja, že takrat, plus
Jaz se spomnim, da sem svojo prvo plačo zaslužila, ko sem imela 6 let. In že takrat se je to zelo splačalo. Pač odpela sem 2 skladbi za gledališko igro v gledališču v Kopru. In zasluži, takrat smo rekli, ena zelenka in ena rdečka. Ne? In vsakič naslednjič, ko sem se odločila, da bi karkoli drugega počela, ni tako steklo, ne? Da bom mogoče slaščičarka, je bilo nekaj časa, potem, da bom prevajalka, ampak vsakič se je vrnila ta glasba, nisem bila vedno vesela, da je tako. Tako da, ja, zdaj ste mi čisto tako zasanjali v teh spominih, da sem čisto pozabila, kaj ste mi sploh vprašali. Pak mislim, da je bilo nekaj govora o polnoletnosti. Ja. Ja. Leta 97, ko sem se po 15 dnevih odločila, da ne bom mislim, 15 dni sem si vzela pauzo, ne? Glasbeno pauzo, rekla sem, da ne bom več pela skladb tujih izvajalcev, ampak da hočem svoje, me je spet kot po čudežu, ne, torej se čudeži obstajajo in moramo paziti, kaj si zaželimo, ne, pa če se bo uresničilo, ker če je želja čista in prava, se bo uresničila tako ali drugače. To zgodilo, da me je poklical Danilo Kocijančič in je rekel, imam eno skladbo zate. In ta je bila Veter z juga, to je bil moj prvi samostojni komad, skladba in sem potem šla na... ja, takrat je bil tudi izbor za Eurovizijo. In pristala na predzadnjem mestu. In ne vem, jaz to nisem niti tako dojemala, sploh mi ni bilo jasno tekmovanje gor dol, sploh me ni zanimalo. In je šlo kar tako mimo mene, nič meni, da bi mi kaj preveč prizadelo. Jaz sem sam to tako opazovala in sem rekla, dobro, se jaz itak bom pela tako drugače, ne glede na festivale. In res, pa skladba se je pa prijela. Čez 2 meseca, popevka tedna na valu 202 in od takrat so jo ljudje spoznali, zaslišali in še danes jo pojejo. Ja. Evo, in tako se je začelo. Takrat ste bili res ena novost, rokerica s flavto. To... Na slovensko sceno je bila ta novost. Prej Neca Falk, Deja Mušič je tudi bila ena slovenska primorska rokerica, ampak več ali manj jih ni bilo. Vse ostalo je bilo utečeno nekako. Tako da imam to srečo, da sem bila res ena od prvih in prva s flavto. Tako da se kdaj najde kakšna rokerica, flavtistka, ki me kar tako zažuga s flavto. Pa jih kar rečem, naj pogumno nadaljuje to pot, ker je lepa. No ne, in na tej poti, ko ste že dejali, pišete besedila, pišete glasbo, ste tudi producentka, marsikaj dodali, ampak zdel se mi je nekako poseben tudi ta vaš projekt, da ste se lotili pesmi za lahko noč, pripovedk za lahko noč. Evo, to je bil pa moj hobi. Ne? Poleg vse glasbe, ki me obdaja, sem se odločila, da še si vzamem še eno veselje in to je bilo raziskovanje zazibank oziroma uspavank, ki so bile prisotne med ljudskim izročilom Istre, obalno-kraške regije in Furlanije Julijske krajine. Malo me je zaneslo v Rezijo, ampak tam je že čisto neka druga zgodba, bi bilo že preveč široko področje, tako da sem se omejila na ta trikotnik pravzaprav, tudi Hrvaška. In to so pač bile uspavanke, ki so jih pele mame, večinoma svojim otrokom po drugi svetovni vojni. Torej bilo to tisto zelo težko obdobje, zato sem najprej tako zasanjeno mislila, da bo to ena taka nežna, lepa zgoščenka. Potem se je pa izkazalo, da so besedila zelo težka, zelo žalostna. Da so tam vmes tudi ene take pravljice za lahko noč, ki nimajo srečnega konca. Da govorijo matere svojim otrokom, da je kakšna žalost je, da jih sploh imajo, ker če jih ne bi imele, bi lažje živele. Potem, da naj otrok mirno spi in naj raje zaspi, da ne opazi, da očeta ni doma, ker je odšel v vojno. In mogoče se vrne in mu bo prinesel bombone. Mislim, to so take težke, žalostne zgodbe, zato sem potem videla, da mogoče ta CD ne bo samo za otroke, tudi za odrasle. In res so ga tako sprejeli. In na mah so ga v bistvu pograbili, tako da sploh nimam, imam še par izvodov doma.
In že razmišljam naprej, da bi se tokrat posvetila božičnicam, ker tako sem jim rekla. Ta beseda je mogoče tudi malo izmišljena, ampak vsi vejo, zakaj gre. Ampak tokrat se ne bom omejila na tale trikotnik, kot pravim, torej na ta prepih, na katerem živim. Pa glede na to, da so se tudi z Eurosongom zgodila ena prijateljstva preko spleta, bom naredila to globalno in sicer bom povabila k sodelovanju razne glasbenike z vseh koncev sveta in skupaj bomo zbirali do naslednjega božiča skladbe, ki so zaznamovale njihovo otroštvo, ki jim ustvarijo nekaj lepega, nek lep občutek. Tako da naslednji božič, obljubim, evo, to sem danes prvič javno povedala, bom izdala CD, ki bo v bistvu božični CD oziroma prednovoletni, decembrski, tak, da nam bo polepšal te dni in da bo v bistvu neko mednarodno sodelovanje, ki bo trajalo čez celo leto. Bravo. Polni načrtov, polni idej, ampak moram še nekaj vprašati. Zasledila sem, da ste postali tudi predsednica društva Vilenica. To je tudi z glasbo povezano? Ja, poezija je kar povezana z glasbo, če ni že sama poezija glasba. Še prej, ko sem se priselila na Kras in živela v tem kraju Lokev, ki je na sredi poti med Lipico in Divačo, in opazovala, da se mogoče malo premalo stvari tam dogaja, da bi lahko imeli nek festival, da bi lahko malo zanimirali ljudi na vasi in še koga zvabili. Sem potem začela zbirati okrog sebe mlade in smo organizirali festival Lokvice. Potem so predsedniki oziroma staroste društva Vilenica to opazili, bilo jim je všeč, da smo uvedli neke novosti in jih združili s tradicijo in rekli, da če bi postala predsednica društva Vilenica in začela v okviru tega društva izdajati knjige, organizirati dogodke vezane na literaturo, na poezijo in soorganizirati mednarodni festival Vilenica, ki se zgodi vsako leto, zdaj naslednje leto bo že 30 let in vsakič zvabi do 50 ali več pesnikov in literatov iz cele Srednje Evrope. In tako se je letos Vilenica uspešno v septembru zgodila in zaznamovala moje leto, prav tako kot Eurosong na Krasu. Bilo je krasno, res smo uživali, jaz sem pač seveda poskrbela kot glasbenica v osnovi, da smo povezali dogodke z glasbo in pričarali in tak lep teden vsem tem pesnikom in dobili taka pisma in take pohvale, da moram reči, da sem bila prav do sol zganjena in sem si rekla, da ja, včasih je pa tudi dobro in treba je tudi v bistvu delati kdaj za druge ljudi. Ne? Glasbeniki ponovadi se vse vrti okrog nas, ne? Ustvarjamo seveda lahko glasba tudi nekaj za druge, ne? Ampak v tem primeru tega festivala mislim, da smo uspeli povezati lokalno prebivalstvo z tujci, z različnih koncev sveta in jih združiti v eno. In najlažji recept za to, da spoznaš neko državo in da se v minuti imaš dobro skupaj, je glasba, en dober koncert in vrhunska kulinarika. In to smo jim ponudili. Zdaj vas že skoraj malo vabim, da se nam naslednje leto tudi z vašega konca Slovenije pridružite. Vedno je to prvi teden v septembru. Imamo pa tudi mlado Vilenico, ta je pa namenjena otrokom. Ta se zgodi pa ob zaključku šolskega leta, prav obi in v jami Vilenici. In tudi prihodnje leto bo tako da vabljeni tudi takrat k nam. Vidim, da ste postali aktivna predsednica tega društva in da vas je ta Vilenica kar prevzela in da na njo navezujete tudi nove načrte. Nama pa nažalost zmanjkuje časa za nocojšnji klepet. In leta že, ne, počasi. Odžiravamo minute. Se vedno bolj izteka. Vesela sem, da je bilo to za vas lepo, srečno, uspešno leto in še bolj vesela, da ste polni načrtov za novo leto,
ki se bo kmalu začelo, in resnično vam želim, da uživate v vsem, kar počnete, ker ti ne bom presenečena, če bo išla še kakšna pesniška zbirka sedaj, ko se družite z literati, pesmi, že pišete, in resnično, Tinkara Kovač, čestitke za vse doseženo in obilo uspehov v novem letu. Najlepša hvala, vse najlepše tudi vam in upam, da se kmalu vidimo tukaj na vašem koncu. Vsekakor, ampak ne bova tako končali najin pogovor, če sva toliko začeli in govorili o Eurosongu, je prav, da v ta lepi decembrski večer zazveni Tinkara Kovač in njena pesem na Eurosongu tudi za vas, drage gledalke. Dragi gledalci, jaz vam želim čudovite praznike, vesel skok v novo leto, naj staro odnese vse težave in probleme, vi ponesite s seboj vse, kar je dobrega v leto 2015. Sedaj pa uživajmo vsi skupaj v nastopu naše nocojšnje gostje Tinkare Kovač na Eurosongu. Krog za krogom je ti v čas, ko že veš za vse viharje, si razigrana, vendar si sam. Now I'm gonna show you how to breathe, I'm gonna show you how to live, I'm gonna hold.